smo potem brez nekih problemov zelo soglasno, tako na predsedstvu kot na, kot na zboru članstva podprli to rešitev. Tako da zdaj je to naš kandidat. Ne? To je naš kandidat, članstvo se je z njim poistovetilo in gremo z njim na, na polno v, v, na te volitve. Seveda bo kot samostojni kandidat z našo podporo, ne samo z našo, tudi od IDZ-ja in verjetno se bo še kakšna stranka tudi našla, pogovori še vedno tečejo, nekateri se še niso odločili, se bodo odločili v naslednjih mogoče tednu, dveh. In jaz ne bi izključeval kogarkoli, ker kolikor imam informacij, se zna zgoditi še kakšna podpora. Tako da, ni pa to pomembno zdaj samo na formalni ravni, koliko logo to pa strank bo zapisano na plakatu. Mislim, da je tudi ta novost, ki vidim, da pri nekaterih ni še razumljena, ker se morda ni še začela, je to, da zdaj tudi mi z Igorjem, kot kandidatom, gremo na nek nov način najprej do ljudi, do društev, do civilne družbe, do različnih interesnih skupin, se odprto pogovoriti, predno bo tudi stranka Socialni demokrati predstavila svoj program. Tako da morda do zdaj smo vedno bili dovolj pametni, ne v narekovaji, da smo ga sami spisali in ga potem predstavili po sistemu skoraj da vzami ali pusti, zdaj bomo malo to obrnili na glavo.